Danes smo na GZS gostili 15-člansko delegacijo iz Kosova v soorganizaciji Ameriške zbornice na Kosovu. Priložnost je bila ob obletnici podpisa sporazuma o arbitraži med stalno arbitražo pri GZS in Centrom za reševanje sporov pri AmCham Kosovo. Skratka, ob tej priložnosti smo organizirali še poslovni dogodek. Na poslovni konferenci smo predstavili na kratko poslovna okolja Slovenije in Kosova, pa tudi okoliščine in prednosti sporazuma, ki sem ga omenil, kaj prinaša slovenskim poslovnežem in investitorjem na Kosovo, kako ščiti njihov poslovni interes v tej deželi. Hkrati pa seveda, kako ščiti kosovske poslovneže v Sloveniji. Well, this agreement above all will make the resolution of business disputes much easier between not only members of our chambers of commerce, but all of the businesses, Slovenian businesses operating in Kosovo, and of course the Kosovo businesses operating in Slovenia. The fact that the businesses will have the possibility to resolve their disputes very efficiently from 30 to 60 days, as compared to the court system where they have to wait for years, will make the business relations smoother, easier, and of course it will increase the commercial transactions between our two countries. So this is the most important aspect of this arbitration. Sedaj bodo sledila neposredna srečanja med kosovskimi in slovenskimi podjetji. Sestava kosovske delegacije je dokaj pestra, prevladujejo pa gradbena podjetja, izobraževalna sfera, storitve, tudi prehrana, tako da računamo, da bo srečanje zbudilo interes med slovenskimi poslovneži, da bomo navezali nove poslovne stike in mogoče okrepili poslovno sodelovanje, obseg menjave s Kosovom, ki se že kar nekaj let zadržuje na blizu 90 milijonih evrov letno, pri čemer pa seveda z velikim presežkom slovenskega izvoza nad kosovskim uvozom. Morda bo današnje srečanje ponudilo tudi kakšne priložnosti za tokove v obratni smeri. Currently, Slovenia is one of the main business partners, having in mind a number of FDIs from Slovenian companies, but also in important sectors in Kosovo, including telecom and banking sector. But there will be, let's say, next potential especially in manufacturing and bringing experience of Slovenian companies in manufacturing, considering the high level of industrial activity in Slovenia, it's quite important for Kosovo. But also knowing the young generation potential in Kosovo, there will be other opportunities in some labor-intensive sectors that are using young energy as one of the main sources of business activities.